cilj za domače prvenstvo verjetno jasen, naslov prvaka, kaj pa Evropa? Cilji se niso spremenili glede na prejšnje sezone. Kar se tiče prvenstva oziroma domače tekmovanje, jasno. Kar se tiče nastopanja v Evropi, pa je tako, da so naše želje ostati čim dlje v tekmovanju, da se zavedamo, kako zahtevno je to tudi bilo v preteklosti, zdaj po nekih napovedih še zaradi spremembe tekmovanja še težje, vendar to ne sme menjati naše prepričanje v to, da smo sposobni in da znamo in tudi to, da lahkih tekmecev v Evropi ne bo. To pomeni, se tako rekoč ne menja nič, dejansko se nič ne menja. Mi bomo morali v Evropi zmagovati, se dobro pripraviti na vsakega tekmeca, ga skušati ujeti slabše pripravljenega, kot smo mi, in premagati niti v naslednje kroge.